Dobrodošli pri meni doma, pa ne se se zubat, ko je i tak se razmetalno. A viš kao, ko pere u biskine, ti tak se pospraviš, ko boli vrećiš kao, ne se se zubat, ko je se razmetalno, bi se si pa cijel dan pucu i to sam tudi odbjerala. Okej, okay, da vam pokazujem, ko prijete unutar do moje stanovanje, najprej vidite milion oblačin, milion šuhov, ampak to še ni vse, pustili se kasneje. No in na levi strani, aha, tole še pokazujem, vidite te lepe rulice. Jaz sem res tako cute stanovanje, čist po mojem okusu. In priješ noter na levo stran in že je tu WC. Oziroma kopalnica, vse je bilo vedno. Pravi, pralni stroj. Je on teh različnih regalov, ker je absolutno potrebujem mnogo. Potem tuš kabina. Veliko ogledalo. Vse je tako lepo lesena, tako da se res počutiš res domače. Zelo pomembni stvari, ki sem vedela na se želodce, hladilnik. Tole je še pa lednikica. Valber je bija, štiri tačne bi se mi izbrukla na stavnici. To se čakam, da kupim okvir, da se jo dam nekam na steno. Potem pa je tole taki pult, kjer ponovadi kuham. Štedilnik oziroma indukcijska plošča. Tule so še nože, ampak se zdaj pritno pere in tule v pojmanem stroju. Pač furzno je še štele dekoracije, to je del moj prijatelj, Rock Killer, ki se noče sneva, ampak res je furkjus. Tule, kot vidite, imam še ogromno začin. Vse, kaj svašta najdeš pri meni. Pa še ena posebnost, in sicer moja priljubljena napa, dobila je v bistvu naziv za najbolj glasno napo v vasi, pa da vidite, o čem govorim. A si me čul? Ne. Ja, o tem vam govorim, no. Nisem vam dobila naziv. Gremo naprej. Pa smo že v dnevni sobi, ki je večnamenska in sicer tudi na moji desni, ko vidite moj mini studio, kjer ustvarja predvsem kavarje. Zdaj, ko je karantena in to imam res ogromno čato, pa sem ful vesela, da sem stisla, da sem pravila vse te stvari, da lahko posnemam. Fanti po mojo niste opazili, ampak punce, jaz pa vem, da ste jih opazili. In sicer, tale studio, nisem poseben zato, ker je studio, ampak ker imam tu tudi zbirko mojih čevljev, ne vem. Pač, ker ni toliko prostora, se moraš pa znajti, ne? In jaz sem se odločila, da bom se tole naredila še kot mini garderobi za čevljev. Tole je moj studijski mikrofonček. Tole imam pa še enega posebnega. In to je tale old school. Ani cute. Ok, gremo naprej. Tule je pa lestev spominov. Moram se še vzeti čas pa še celo dopolniti. V glavnem to so pač eni lepi spomeni. Naprimer, tu smo s mojo družino, ko sem bila stara 26 let. Pa Lilika, jaz, ko sem bila našemljena za pusta v njo. Potem moja najboljša prijateljica Katja iz študentskih časov. Naprimer, to je bilo podaritev diplome. Tule zgoraj so bili naporni študentski časi in štora stanika, kot zmeraj. In še tabla. Če spremljate moje storije, veste, zakaj je to. In sicer, jaz pač vedno rabim motivacijo, rada pišem in se odločila, da pač vedem, da je karantena, da bom vsak dan trenirala. Ne? In če pogledate moje tabelo, skoraj vsak dan sem. Tule 9.11 je X, ampak zato, ker pač moraš imeti eno paro, ne? Evo, to pa je moje ogledalo. Tu tudi veliko časa preživim, no, ko se urejam. Drugače pa, daj zadnji čas je tudi tole ogledalo za moje treninge. Ko treniram se, zelo rada gledam, zaradi tega, da kontroliram, če imam res pravilno držo. Glede na to, da pač je naš šus Eurofitness nažalost še zaprt, je to super alternativa. Samo moraš imeti voljo. E nič, to je bilo to. To je moje malo sezonovanje. Aha, pa še to moram povedati. Čisto nora sem na dišave in pri meni že zdaj vse diši po cimetu in jabolkih, ne vem pač. Meni je všeč, da ko stanovanje stopiš, da res diši. Ja. Prijatelji mi včasih pravijo, Nika, zmešana si, zakaj zapravljaš denar za dišave, ampak meni je to
Nekaj je najbolj pomembnega. Da se počutiš v prostoru fajn in da ti je prijetno, je najbolj pomembno v življenju. Se strinjamo. Obožujem pa tudi knjige. Tisti, ki me poznate, veste, da obožujem motivacijske knjige. Prej nikoli nisem brala, za maturo sem prebrala v novo, ker se mi ni ljubila, ampak motivacijske knjige požiram. In trenutno berem to knjigo, ki moram priznati, da je to zdaj moja najboljša knjiga, kar sem kdaj prebrala. Naslov je Ob petih vstani in svet ti bo ležal na dlani. Tako da priporočam vsem. Da vam na hitro pokažem, tole so knjige. To je moja knjiga z Brik, to so vse motivacijske knjige. No, tele knjige pa še čakajo, da jih preberem. In tole je dnevna soba. To je najbolj udoben couch ever. Dosti ljudi, ko sem še kaj dala na storije, mi je napisalo, a ti imaš couch iz palet. In to je najboljši couch ever. Jaz sem bila tudi skeptična, ko sem to videla, ampak verjemte mi, da to je res the best couch ever. Valjda, kot vidite, jaz temu rečem moja mala džungla. Ni za manj, da je na džungla kanalu, a ne? Ker imam polno rastlin, tele vse so umetne, tako da ne skrbite, ni bi treba čisto vseh zanimati. Potem tale kitarca me je pika na i, tu imam še v bistvu namen dati še manjšo kitarco, pa ukulele, da bo res čist glasbena scena. In še za na konec terasa, ki je zdaj ne bom pokazala, ampak je kar velika zuna. Zakaj ne pokažem za te, ker jo še moram unoviti. In hočem vam nekaj napol kazati, tako da ko bo vse perajt, po moje to spomladi, no, ker zdaj je tak zima, vam pol še pa ekstra pokažem, kako zdaj je moja terasa. V glavnem, to je bilo to od mojega, jaz mu rečem, cute stanovanja. Majhno, ampak sladko in prijetno. Hvala, ker ste bili z mano, upam, da vam je moje stanovanje všeč. Če pa vam ni, pa je važno, da je meni všeč. Lepo se imejte, itak se že obud, tako da... A, ti gledeš pa, pritkaj na kavo, ne? Čau.